Brežičane zanima nuklearka. Odslej le še vijolične. Nova davčna zakonodaja. Dobar večer. Težave, ki so jih v podaljšanem remontu odpravljali v jedrski elektrarni Krško, so bile eden od razlogov, da so kot točko na dnevni red januarske seje občinskega sveta Brežice uvrstili delovanje elektrarne z vidika varnosti. V prihodnje bodo Brežičani v komunikaciji z nuklearko zahtevali enak status, kot ga ima občina Krško. Svetnikom sta bila za vprašanje o jedrski varnosti na razpolago tehnični direktor nuklearke Predrag Širola in direktor uprave za jedrsko varnost Andrej Stritar. Ker 40% prebivalcev občine Brežice živi na vplivnem območju elektrarne, bodo zahtevali, da se nas bistveno bolj obvešča o vseh aktivnosti, kajti še enkrat povem, praktično občina Brežice in pa Krško smo skoraj v enakem sistemu, ponavadi pa nišče od nas nič ne zahteva nobenega soglasja, tudi nobenih informacij, ampak več ali manj se to vse dogaja v občini Krško. Širola je svetnike povabil v elektrarno, ki si jo letno ogleda 5000 obiskovalcev, kar kaže na odprtost do javnosti. Dobrodošel vsak. Lahko je posameznik, lahko je družina, lahko je organizirana skupina, lahko je šola. Seveda je treba spoštovati omejitve, ki veljajo za tak objekt, kot je nuklearna elektrarna, predhodna najava. Med drugim je bil na dnevnem redu seje tudi poslovni načrt komunale, ki v novi organiziranosti pripravlja svoj drugi zaključni račun in ima 5 milijonov evrov prometa. Uradno podatki še niso potrjeni. Lahko pa že zdaj povemo, v bistvu, da je bilo leto uspešno, da smo končali pozitivno tako na gospodarskih javnih službah, kot tudi na tržnem delu. Župan je zadovoljen. Da se ne srečujemo več s tem, ko v preteklem letu, da smo morali vedno izplačevati izgubo in pa še tudi redno nakazujejo praktično omrežnino v tisti višini, kot je dogovorjeno, s tem, da seveda občina Brežica daje še vedno 50% popust svojim prebivalcem. Komunala bo v letu 2014 širila tržno dejavnost kot upravnik stanovanj. Direktor tako napoveduje nove zaposlitve. Vsaka nova zaposlitev vpliva na statistiko o trgu dela. V Posavju je minulo leto več brezposelnih oseb dobilo službo od leta prej, zabeležili pa so tudi manjši priliv brezposelnih. Konec decembra je bilo registriranih 4982 iskalcev zaposlitve, je na novinarski konferenci povedala vodja območne službe Zavoda za zaposlovanje Irena Pirc. Lani se je v regiji prijavilo 3761 brezposelnih oseb, zaposlitev pa je dobilo 2426, dobrih 20% več od leta poprej. To ni rezultat prožnejšega trga dela, ampak subvencijskih spodbud aktivne politike zaposlovanja. V območni službi upajo, da bo podobno tudi letos. Tako kot v letu 2013, ko smo z neposrednimi subvencijami vključili v zaposlitev preko 580 brezposelnih oseb, računamo, da bodo ti ukrepi tudi v letošnjem letu pomagali mladim in tudi drugim do zaposlitve. Okrog 200 zaposlitev bo v programih javnih del. Prevladujejo predvsem javna dela na področju vzgoje in izobraževanja ter športa, ki jih izvajajo šole, vrtci in pa druga društva, in pa javna dela na področju socialno-varstvenih programov, ki jih izvajajo centri za socialno delo, društva, romska društva in pa tudi nekatere šole. Vse več iz registra brezposelnih jih poprime tudi za sezonska dela v kmetijstvu. Lani je bilo takšnih 120. Prepričana sem glede na odziv brezposelnih in glede na povpraševanje delodajalcev, da bo teh vključitev v letošnjem letu še več. V strukturi brezposelnih posavcev mladi do 30 let predstavljajo kar 27% ali več kot 1300 iskalcev zaposlitve. Med njimi so tudi visoko izobraženi. Predvsem je presežek na področju družboslovja, humanističnih ved, pa tudi med naravoslovci so že posamični primeri, se pravi tudi diplomirani biologi, kemiki, tudi kak farmacevt, čeprav je povpraševanje po tem kadru v okolju še vedno veliko. Največ je povpraševanja po kuharjih, natakarjih, varilcih, mojstrih v gradbeništvu, operaterjih strojev ter inženirjih različnih strok.
Prebivalci Črnomalske in Semiške občine ločeno zberejo le od 21 do 25 odstotkov odpadkov, kar je veliko premalo, pravijo na Črnomalski komunali, ki pokriva obe občini. Še posebej jih skrbi, ker se v zadnjem letu količina ločeno zbranih odpadkov ne povečuje, pravi direktor komunale Slavko Malešič. Od začetka smo dosegali boljše rezultate, vsako leto smo več ločeno zbrali odpadne embalaže, odpadnega papirja, stekla. Zdaj pa lani ugotavljamo, da smo se ustavili na približno istih številkah. Zato so se odločili, da bodo s 1. aprilom uvedli drugačen način zbiranja odpadkov. Tako da bomo preostanek komunalnih odpadkov odvažali bolj poredko, vmes bomo pa vpeljali način pobiranja odpadne embalaže od vrat do vrat. Kar pomeni, da bo vsako gospodinstvo dobilo rumene vreče za zbiranje odpadne embalaže. Ko bo vreča polna, jo bodo odložili poleg posode za mešane odpadke in komunalni delavci jo bodo odpeljali. Načrtujejo, da bodo na ta način ljudi spodbudili k večjemu ločevanju odpadkov. Ekološki otoki pa bodo še ostali. En teden bomo odpeljali vreče, en teden pa spraznili preostanek odpadkov in tako naprej. Potem bomo pa pač videli, kako bojo rezultati in bomo prilagajali. Vse s ciljem, da bi ljudje čim bolj ločevali odpadke in da bi bilo mešanih odpadkov čim manj, se je njihovo odlaganje na regijskem odlagališču Cerod zelo drago, dodaja Malešič. Iz obeh občin, Črnomelj in Semič, na Cerod odpeljajo 3500 ton mešanih odpadkov in za vsako tono je treba plačati 45 evrov. Čim več bomo ločeno zbrali te embalaže tukaj in jo dali naprej v reciklažo, manjše bojo stroški na ravnanju z odpadki. Napovedujejo pa tudi drugačen način zbiranja kosovnih odpadkov. Vsak občan bo imel pravico enkrat na leto poklicati na komunalo in njihovi delavci bodo prišli po kosovne odpadke na njegov dom. Modro-zelene letne vinjete veljajo le še do petka, v soboto pa bomo morali vozniki na vetrobranskih steklih že imeti nalepljene nove vijolične vinjete za leto 2014. Cena letne vinjete za osebne avtomobile se je zvišala za 15 evrov in stane 110 evrov, za mesečne vinjete je še naprej treba odšteti 30 in za tedenske 15 evrov. Nove vinjete prinašajo novost. Nov cestninski razred 2B za vozila, ki imajo več kot 1,3 metra nad prvo osjo. Uvedena je nova vinjeta, 220 evrov je letna, 80 mesečna in 40 evrov tedenska vinjeta. Pred nakupom nalepke je torej dobro izmeriti višino vozila nad prvo osjo, kar lahko storite v avtocestnih vzdrževalnih bazah Darsa. Ja, meritev je pokazala, da moram ta večjo tarifo plačati za vinjeto. Ne? Se strinjate s tem, da država na takšen način uredila področje vinjet? Ja, strinjam se ne, ampak zdaj, če je pa tako, pa tudi ne moramo si nič pomagati. Ne plačati bo treba, se pa vozili ne bomo. Ne? Iz dražje vinjete so izuzeti velike družine in invalidi, že sicer pa ne velja za osebna in terenska vozila terenoprostorce. Letna vinjeta za motorna kolesa stane 55 evrov, za polletno vinjeto bodo lastniki odšteli 30 evrov, cena tedenske pa ostaje 7,5 evrov. Stran vetrobranskega stekla, kamor nalepimo vinjeto, sicer ni pomembna, a mora biti na notranji strani in vidna. S posebnim strgalom se vinjeta stara odstrani in se prilepi nova, ki ima že lepilo gor, očisti se steklo in nalepi se na vidno mesto, tako na vetrobransko steklo. Kazen za vožnjo brez vinjete znaša med 300 in 800 evrov. V celotnem lanskem letu so izdali skupno, torej govorimo za celoten avtocestni sistem, nekaj več kot 41 tisoč glob, od tega na dolenskem avtocestnem kraku približno 12 tisoč. Letne vinjete velja od 1. decembra predhodnega leta do 31. januarja prihodnje leto, torej 14 mesecev. Davčni obračun z letom 2013, ki se je začel z napovedmi za dohodke iz najemnin, rok zanje se je iztekel 15. januarja, se nadaljuje z vlogami za olajšavo za vzdrževane družinske člane. Te je treba oddati do 5. februarja.
Zavezanci za dohodnino lahko olajšavo uveljavljajo med letom ali šele pri letni odmeri dajatve. Davčna uprava je lani pri informativnem izračunu dohodnine prejela približno 200 tisoč vlog. Novomeški davčni urad sicer pokriva približno 60 tisoč zavezancev. Leto so pri dohodnini spremembe predvsem pri študentih. Ni več 100% olajšave pri njih, ampak samo 75%, se pravi olajšava je nižja. In pa tisti študentje, ki bodo imeli prejemke v lanskem letu več kot 2400 in še nekaj evrov, bodo dobili sami informativni izračun. Novosti v letu 2014 so tudi pri starejših od 65 let, za katere ni več posebne olajšave, ki je veljala za leto 2013. Sicer pa bo davčna uprava letos vpeta tudi v nov zakon o davku na nepremičnine. Davčni urad bo do 15. februarja sprejemal odločbe, ki bodo invalidi, ki imajo invalidske vozičke ali njihovi svojci, ki živijo z njimi, oddali te odločbe pri nas do 15. februarja na podlagi zakona. To pa je možno tudi še do 1. aprila ali pozneje z ugovorom. Druga naloga pa bomo na podlagi odločb, ki jih bo izdala geodetska uprava, do konca maja, če bodo pripravljeni podatki, izdali vsakemu zavezancu, ki ima nepremičnine, eno odločbo za vse nepremičnine. Zavezanci pa bodo najpozneje do 15. junija prejeli tudi informativni izračun dohodnine za leto 2013, ki bo pod določenimi pogoji štel za odločbo o odmeri dohodnine. Stočlanska zasedba pod dirigentsko taktirko Sandija Franka. Večina sedanjih in nekdanjih učencev ter učiteljev glasbene šole Marjana Kozine vnovič obljublja zanimiv in pester program. 24. zapored bodo namreč na predvečer kulturnega praznika zaigrali pred novomeškim občinstvom. Program bodo vnovič prepletli s skladbami svetovne glasbene zakladnice, sodobnimi in pesmimi slovenskih avtorjev in bo zadostil vsem glasbenim okusom. V repertoarju bo tudi skladba Jožeta Privška Ob reki. To je skladba, ki je bila napisana posebej za Novomeški simfonični orkester o 50-letnici ustanovitve glasbene šole Marjana Kozine Novo mesto. Skladbo učitelja Mira Tomšiča Udarnih pet bo nastopila njihova tolkalna skupina Muvaruva Gruva. Res se bo predstavilo udarnih pet tolkalcev. Upamo, da bo publiki ta skladba všeč, namreč naši tolkalci zelo radi presenetijo na različnih nastopih s svojimi glasbenimi točkami. Novomeški simfonični orkester sicer letos praznuje 25-letnico delovanja. Imamo že bogato zgodovino in orkester se je v teh letih, bom rekel, številčno povečal, tako da trenutno šteje 100 članov in pa seveda raste tudi na kvaliteti, kar je pa tudi naš glavni cilj. Koncert, ki bo 7. februarja v športni dvorani Marof in bo brezplačen, je osrednji dogodek ob kulturnem prazniku v novomeški občini, sicer pa se bodo različni dogodki vrstili ves februar. V Dolenjskem muzeju prirejamo veliko razstav in delavnic, ter seveda tudi po osnovnih šolah in pa v mestnem jedru, v Lokal Patriotu in pa v Gogi koncerte. V knjižnici Mirana Jarca pa bo 5. februarja še okrogla miza z naslovom Družbena odgovornost do kulture. Na tradicionalni prireditvi Športnik leta Gimnastične zveze Slovenije je bil v mladinski kategoriji za športnika leta izbran Luka Bojanc iz Gimnastičnega društva Novo mesto. 16-letni Luka je na lanskem državnem prvenstvu osvojil kar 9 kolajn, od tega 6 zlatih, 2 srebrni in 1 bronasto. Sezono sem zelo zadovoljen, tudi glede napredovanja sem zelo napredoval, tudi na tekmah mi je šlo zelo dobro. Tako da sem zelo zadovoljen. Bojanc je sicer kandidat za športnika leta v Novem mestu. Za ta naziv se potegujejo še Matej Mugarli, Uroš Slatinšek, Matjaž Smodiš in Andrej Poljanec. Za športnico leta so predlagane Maruša Seničar, Katja Čerenjak, Maša Udovč in Klara Ljubi, za športni kolektiv pa Atletski klub Krka, Plesni studio Novo mesto, Košarkarski klub Krka, Kolesarski klub Adria in Namiznoteniški klub Krka. Podelitev bo jutri ob 18. uri. Tam bomo z našimi kamerami tudi mi. Hvala za vašo nocojšnjo pozornost, seveda pa bomo veseli tudi jutrišnje. Lep večer.